Od 4. oktobra do 26. oktobra je potekal festival Vino ni voda 2024. Pogled na letošnje festivalsko dogajanje sledi v naslednjem prispevku. Festival Vino ni voda ima dolgo tradicijo, saj ga je klub tujskih študentov letos izvedel že 23. leto zapored. V fokusu so bili izbrani vinari in njihova vina, medtem ko je večina dogodkov spremljal tudi dodaten kulturni program. Mi smo z letošnjim festivalom zelo zadovoljne, spet se je nabralo na vsaki degustaciji veliko ljudi, tako mladih kot tudi starejših, tako da so se med seboj družili. Potem smo gostili tako stalne vinarje kot nekaj novih vinarjev. Posebnost festivala je bil dogodek Wine and Paint. Šlo je za kombinacijo degustacije vin in slikarske umetnosti. Zbrane udeleženke so se v mali dvorani stare steklarske delavnice na Ptuju posvetile likovnemu ustvarjanju na temo Magična jesen. Nam se zdi, da tako kot v vina, kot tudi v umetnost, torej slike, fotografije, oboje morajo ustvarjalci vložiti veliko dela, truda, boje je posledica nekih zunanjih dejavnikov, kot tudi nekih osebnih nagnjenj in osebnih prepričanj, tako da to se nam zdi dobra povezava. Na festivalu Vino ni voda je velikokrat sodeloval Bojan Kobal. Se spomnim tako nazaj, ne vem, mislim, da je bilo leta 2006, 2005, ne vem, kdaj se je začelo. Takrat smo, še ko sem bil v ptujskih leti, smo sodelovali seveda z veseljem. In tudi še zdaj, ko sem na neki samostojni poti, z veseljem podprem to čudovito prireditev. Kaj je stalnica? Mladi ljudje, ne? To je konstanta, ne? In to je zmeraj lepo videti, da se vedno znova mladi prihajajo, vedno znova mladi jih vino zanima. Na koncu konca smo vinsko mesto, smo vinska regija, poznani po vinu in kdo so naši najboljši ambasadori danes, jutri, pojutrišnjem, to so mladi. In pravilno je, da iz Ptuja kot vinskega mesta pride ljudje, ki nekaj vejo vino. Obiskovalke so imele priložnost okušati izbranih 5 vzorcev vin vinarja Kobal Wines. Danes sem seveda prinesel seboj tudi našo naravno penino. Namreč pridelujemo jo že od leta 2016, mogoče je svetu bolj poznana pod imenom Petnat, celotno ime je Petiljan Naturel in danes bomo degustirali dve, se pravi, ena bo z vrst laškega rizlinga in Chardonnay in druga je naša avtohtona sorta Modra Frankinja. To je nekaj najčistejšega, pa seveda še te svilnati mehurčki, ko pobožajo, jaz verjamem, da bo čudovite kreacije, slik nastale. Upam, da bo kjera inspirirala tudi kakšnega avtorja danes. Festival je bil finančno podprt strani mestne občine Ptuj kot del participativnega proračuna. Imamo omejen letni proračun, tako da smo znanje pomoči še posebej občinske, občine domačega kraja zelo veseli. Veseli so bili tudi obiskovalci, za katere je klub tujskih študentov v sklopu festivala Vino ni voda letos izvedel kar 7 brezplačnih dogodkov.